Super. Darja, izvolite, Janez. Hvala lepa. Dobro večer, gospod Janez. Dobro večer. Mojster, pogledajte, kako lepo rožce sem dobila. O rožcah bova govorila. Kaj nam boste svetovali nocoj? Ja, prav lep večer vsem skupaj, posebej pa tebi, ki sem slišal, da se spoznaš malo na rožce. Ja, in mečke, na teto domače iz travnika. Jaz bi rekel takole. Fajn je, da se mečkeno pogleda v bukve. V teh bukvah velik piše, v takah, kakor je tole recimo, je velik takih rcni in velik je takih rožc, ki jih sploh ne poznamo več. Naslišimo več za bršljan, naslišimo več za marjetice, naslišimo več za trobentice, naslišimo več za lapuh, pa vse take stvari, pa posebej recimo smrekove vejce. Je pa kaj, kakšna rožca obstaja, ki ima pa kakšno posebno ime, ki je reza za veliko stvari? Ja, ena taka posebna rožca je tavžent rožca. Ja, pa, kar povejte, se pravče. Ja, tavžent rožca, tavžent zdravil vsebuje in tista velik pomaga. In seveda, fajn je, če je tako, da je rožce namočimo v šnops, če jih namočimo v med, če jih namočimo v alkohol, pa kaj tacga in potem se to maže. Ampak pravijo tako, da ni dobro preveč se mazati, ker pa je driča. In torej za vsako žalbo rožca raste, ali kako že gre? Za vsako bolezen zdravilna rožca rase. Ja, pa raste tudi kakšna taka tavžent rožca za našega Blaža? Ja, za Blaža pa mislim, da ne vem, če še njih taka rožca rase, ampak mislim, da bi mogla biti rožca na dveh peclnih. Blaž, kaj boš porekel o tem? Ja, ne vem. Bom starejši muzikant kaj vprašal, velja? Recimo Tone Rus mi je enkrat svetoval, da je zelo dobra roža travarica, ampak ne vem, kje se nabira.